Na 6. redni seji državnega zbora je predsednik vlade Robert Golob odgovarjal na vprašanja poslancev. Z dvema vprašanjema je opozicija premijeja spraševala predvsem o plačni reformi. V Slovenski demokratski stranki so v kontekstu vladne napovedi plačne in zdravstvene reforme izpostavili, da si je vlada vsaj na papirju glede reform zadala ambiciozne cilje. Citiram. Vaše besede sem še malo v hecu, ker vem, da ste vsi napeti zato, ker bo happy end na koncu. In ta happy end je bil, ponovno vas citiram, mi smo se odločili, da bomo s 1. januarjem sprejeli dodatek vsem vašim plačam. Konec citata. To ste povedali 10. januarja sodnikom in tožilcem, kjer ste mi obljubili do uveljavitve reforme 600 evrov bruto že za januar letos in seveda pričakovano se je sprožil plaz vseh ostalih poklicnih skupin. V SDS-u so premijeja poprašali, zakaj imajo pri urejanju plačnih razmerij pred drugimi prioriteto sodniki in tožilci. Poprečje v nam govori, da imamo sodnikov per capita dvakrat več od poprečja, zdravnikov pa bistveno manj oziroma premalo, zato ljudje čakajo na storitve nedopustno dolgo. Kje je pri odpravi plačnih nesorazmerij spodnja tretjina plačnih razredov, ki bi v obdobju visoke inflacije morale biti prioriteta? In zakaj 600 evrov samo sodnikom in tožilcem, ne pa tudi vsem ostalim, ki ravno tako čakajo na ureditev plačnih razmerij? Golob je v svoji klasični maniri pozornost sebe, svojega dela in obljub v odgovoru takoj preložil na predhodne vlade, od katerih da se še nobena ni lotila reforme plačnega sistema in da naj zato v opoziciji ne prehitevajo. Reforme plačnega sistema se nobena vlada od 2008 ni lotila. Plačna reforma bo letos. Mora pa biti ravno zaradi tega, kar vi sami pravite. In škoda je, da tega še nihče do zdaj ni prepoznal sam. Glede sodne veje oblasti je protislovno dejal, kako je politika nikakor ne sme urejati in se odločati o njeni neodvisnosti, da pa sodstvo vsekakor ni neodvisno in da bo njegova vlada z reformo sodnega sistema, torej s političnim urejanjem sodne veje oblasti, dosegla, da bo bolj neodvisno. Ne moremo pa biti mi, politični funkcionarji, tisti, ki se bomo odločali, kako bomo tretjo vejo oblasti urejali. Danes, po mojem, bom rekel, presenečenju, ugotavljam, da sodna veja oblasti niti približno ni neodvisna. Še. Pa bo tudi sodna reforma morala pripeljati do tega, da bo sodna veja oblasti bolj neodvisna od izvršne veje ali pa zakonodajne. Ker sicer ne more biti tretja in neodvisna. Če smo mi tisti, ki odločamo o tem, ali so v resnici neodvisni. Glede prioritete sodnih funkcionarjev je premier dejal, da so bili od leta 2012 edini izpuščeni iz vseh usklajevanj in da jim zato pripade začasni dodatek v višini tega izostanka. Trditev, ki so jo v SDS-u zavrgli. Ja, ne drži, da so bili pravosodni funkcionarji izpuščeni iz usklajevanj. Ne nazadnje, ta koalicija je sprejela zakon, ki velja od 1. oktobra lani, ki je težak 611 milijonov evrov, velja za celoten javni sektor, 4,5 odstotka povišanja in en plačni razred prihodnje leto 1. aprila, vse to velja za vse, tudi za pravosodne funkcionarje. Jaz mislim, da funkcionarji v tej državi nismo najbolj problematična skupina. Prej sem vas vprašal, kaj boste storili z res problematično skupino, še posebej v obdobju visoke inflacije, spodnja tretjina plačne lestvice. Kaj boste storili tam, kjer ljudje odhajajo, ker so premalo plačani in zaradi tega posamezniki trpijo, ni storitev v socialnovarstvenih ustanovah, ni več problem prostih postelj v domovih za starejše, pač pa ni osebja, ki bi skrbelo za ljudi, ki potrebujejo pomoč. Kaj boste za te storili? Zakaj torej sodniki in tožilci prioriteta in niste mi odgovorili na to vprašanje? Mimogrede, sodniki so bili edina poklicna skupina, ki v času COVID-a, ko smo si vsi funkcionarji znižali plače, pred dvema letoma tega niso bili deležni, ker je ustavno sodišče dejalo, da izvršilna in zakonodajna veja ne smeta posegati tudi na tem področju v sodno vejo oblasti. Kdo ste vi? Kdo ste mi, ki ste odločili, da boste dali sodnikom in tožilcem mimo vseh ostalih parametrov 600 evrov in to od 1. januarja letos, ob tem, da seveda imajo podobna pričakovanja tudi vse ostale skupine čakajo na to reformo, kjer ste predvideli, da boste izhodišča predstavili do 30. junija letos. Zakaj ne tudi vsem ostalim, tistim, ki so bolj kritični, ki bolj potrebujejo ta dodatek, tudi ni jasno, zakaj dodatek v višini 600 evrov, zakaj pa ne 300 ali pa 1000 evrov. V SDS-u so poudarili, da je s tovrstnim ravnanjem aktualni predsednik vlade porušil razmerja, otežil normalne dogovore in na dolgi rok ogrozil javne finance.
Glede tega, kaj bo vlada storila za najbolj kritične skupine, je Golob odgovoril z argumentom dviga minimalne plače, zaradi katerega, da bodo zdaj vsi dobili za 100 evrov neto višjo plačo. Nadaljeval pa je z obžalovanjem, kako njegovi vladi ne uspe, da bi nekateri funkcionarji, ki mu očitno niso povšeči, zapustili svoja mesta. Koga konkretno ima s tem predsednik vlade v mislih, ni izrekel. Za dvigom minimalne plače vsi dobijo 100 evrov neto več. Vsi. Ne bom se spuščal v to, kdo si bolj zasluži in kdo ne, zaradi tega, ker je to irelevantno. Res pa je, da žal v javnem sektorju danes, pa verjetno tudi med funkcionarji, imamo velik problem, koga pritehniti v parlament. Ja. Vendar na eni strani bi si moče človek želel, ko bi tudi funkcionarji nekateri pa zapustili. Pa nam to ne uspe, kljub plačam, ki ne rasejo. Tako da, negativna kadrovska selekcija deluje v vse smeri, na žalost. Poslanec Černač je poudaril, da je plačna reforma javnega sektorja preveč pomembno področje, da bi o tem odločal samo en človek. Trenutno o tem odloča samo en človek, predsednik vlade, gospod Golob. On je sodnikom in tožilcem vehementno 10. januarja dejal, mi smo se odločili, da vam bomo dali 600 evrov. Ob tem, da je potrebno neke formalne podlage v tem parlamentu verjetno sprejeti, plačna reforma se ne more delati na način, da ni usklajena z različnimi subjekti in da ni čim širšega konsenza pri odločevalcih. Zaradi tega je potrebno opraviti razpravo o tem, v katero smer ne bi pravzaprav ta plačna reforma šla, ali bo šla res v to smer, da bomo samo funkcionarji dobili 1:7 razmerje, se pravi, da se bodo nam povišale plače za 30-40%, kar je tudi napoved te plačne reforme oziroma teh izhodišč, ali bo šla v smer, da bodo ustrezno vrednotenje dobili tisti profili in tisti poklici v tistih sektorjih, ki so trenutno podplačani, to pa gotovo niso sodniki in tožilci in ne mi funkcionarji. Poslanec je še izpostavil, da iz našega sistema v tujino odhaja zdravstveno osebje, ker so tam bolje plačani. V SDS-u poudarjajo, da se je treba pogovoriti o tem, kako razmerja pošteno in pravično urediti, kot tudi, kako bo plačna reforma zagotavljala vzdržnost javnih financ. Zaradi tega ni mogoče tega na nek populističen in avtoritaren način, kot si to zamišlja predsednik vlade, urejati. In to, kar je bilo storjeno s to obljubo, je velikanska škoda za naprej. Potrebno jo je čim prej sanirati, vprašanje, če se jo še da, ker so sedaj pričakovanja posameznih skupin bistveno večje, kot če bi se teh sprememb lotili na nek urejen, transparenten, dogovoren način. V Novi Sloveniji so novi Golobovi vladi pripisali uspeh, da je danes enotni plačni sistem v razsulu. Splošno velja, da si vsi zaslužimo več, višje plače. V Novi Sloveniji nas zanima, koliko boljše storitve bodo državljani in podjetja imeli po nedavnem dvigu plač v javnem sektorju. Bo manj sodnih zaostankov, bodo gradbena dovoljenja, do gradbenih dovoljenj prišlo hitreje, bomo imeli bolj uspešen šolski sistem, zdravstveni sistem. To so ta prava vprašanja. Enkrat bomo pač morali priznati, da se javni uslužbenci po svojem delu in prizadevnosti so si različni. In namesto določene in dvigovanje plač po uravnilovki, predvsem nagrajevati in spodbujati tiste, ki delajo bolje in več. Zdi se, da tisti, ki so vladi bolj pri srcu, dobijo več, ostali pa, na ostale se pa pozablja. Tukaj pričakujemo velike probleme in velike stroške in, če govorim samo 1000 sodnikov, 40 000 učiteljev, stavko napovedujejo gasilci, občinski redari, cariniki, pravosodni policisti, vojaki, zaposleni v zdravstveni negi. Vsekakor za uspešno plačno reformo sistema je potrebno zaupanje, ki pa ga očitno ni. V NSI-ju so Goloba povprašali, koliko bo stala nova reforma in ali bomo morali ljudje v Sloveniji plačevati nove, še višje davke. In še, kako bo vlada zagotavljala vzdržnost javnih financ in konkurenčnost slovenskega gospodarstva. Ko v Novi Sloveniji opazujemo vladne aktivnosti, dobimo občutek, da se vlada obnaša do javnih financ kot do vreče brez dna. Na veliko rast državne porabe v letošnjem letu opozarja tudi fiskalni svet. Dr. Kračun ocenjuje, da bo rast državne porabe kar 18,5-odstotna. Brez neposrednega upoštevanja stroškov povezanih z epidemijo in z blažitvijo draginje.
To je dvakrat več kot v povprečju predhodnih dveh let in najvišja rast doslej. Dodatna težava je, kot vemo, tudi velik primanjkljaj za leto 2023, 5,3%, to je kar 3,3 milijarde. Tudi to je med največjimi v Evropi. Premier je v odgovoru obljubil, da zaradi novih ukrepov ne bo nihče plačeval nič višjih davkov, državnoproračunski primanjkljaj pa je pripisal krizi, predvsem energetski. Ne bi se strinjal s tem, da je naš primanjkljaj med večjimi, ker ni. Obstajajo druge države, ki so na različne načine sicer, ampak ki imajo še večje primanjkljaje. Predvsem pa mislim, da takrat, ko pride do krize in kriza je z nami, takrat se moramo ne ustaviti in varčevati, ampak takrat moramo še več na eni strani pomagati gospodarstvu, poskrbeti za zagon in to počnemo, in na drugi strani še več investirati. Zadnje vprašanje iz vrst opozicije je predsedniku vlade postavil poslanec SDS-a Žan Mahnič, ki je izpostavil aktualno omenjanje Slovenije v naslovih novic tujih medijev, v katerih se v negativni luči v osredju korupcijske afere pojavlja slovenski premier Robert Golob. Tokrat o Sloveniji pišejo kot o državi klientelizma in korupcije, ki sega v sam vrh slovenske politike. Kot glavnega akterja v tej spirali kriminalnih dejanj pa omenjajo prav vas, predsednika vlade Roberta Goloba. Mahnič je izpostavil, da pa v največjih slovenskih medijih o to zadevnem poročanju tujih medijev skoraj da ni ne duha ne sluha. Kar je razumljivo. Praktično vse po vrsti ste si pokorili in so vam naklonjeni. Prej podjetje GEN-I, danes pa državo razumete kot svoj peskovnik, kjer se po mili volji igrate brez pravil. Ali kot je rekla vaša zunanja ministrica Tanja Fajon, če se posamezniki igrajo monopoli z državnim premoženjem in tako s prstom pokazala na vas, Klemna Boštjančiča, Žigo Debeljaka, Boruta Jamnika in Mateja Narota, zmagovalca ne bo. Bodo samo poraženci. Mahnič je izpostavil že lanskoletno poročanje medijev, v katerih se je Golob znašel v kontekstu mednarodne finančne preiskave zaradi nakazil v tujino strani državnega podjetja GEN-I, v katerem je bil Robert Golob predsednik uprave. Na podlagi takrat objavljenih dokumentov je bilo vidno, da je v letih 2019 in 2020 GEN-I zasebnemu podjetju MB Consulting, ki je bilo ustanovljeno nekaj dni pred prvo transakcijo, nakazal okoli 600 tisoč evrov, ki pa ga je lastnik Martin Beriša sproti dvigoval. Mediji so tako poročali, da je na podlagi dokumentov, kjer gre tudi za obveščevalne podatke, ki so si jih med finančno preiskavo izmenjale različne obveščevalne službe, razvidno, da je bil Martin Berišaj prepoznan kot finančna mula, ki naj bi denar nosila nazaj k Robertu Golobu. Tuji mediji razkrivajo nove transakcije, v državah Zahodnega Balkana pa se ustanavljajo parlamentarne preiskovalne komisije, pri čemer s prstom kažejo na našega predsednika vlade Roberta Goloba. Zaradi okrnjene podobe Slovenije v tujini vas zato sprašujem, kako je možno, da je GEN-I v času vašega vodenja nakaže okoli 85 milijonov evrov na svoje hčerinske družbe, pri tem pa je denar končal na sumljivih podjetjih? Kako je možno, da se je denar slovenske družbe GEN-I iz Ljubljane preko obvodov pretvoril iz sledljivega v papirnatega, za katerim se je na Kosovu izgubila vsaka sled? Ali osebno poznate Martina Berišaja, ali vam je Martin Berišaj kadarkoli nosil gotovino, in pa ali ste zaradi preiskave, ki poteka od vršilca dolžnosti direktorja policije Boštjana Lindava, zato na sestanku zahtevali, da načelo NPU čim prej postavi vam naklonjenega Darka Muženiča, ki bi te preiskave ustavil oziroma jih po vaših željah zaključil. Golob je v svojem odgovoru v svojem klasičnem slogu odreagiral brezosebinsko napadalno in s preusmerjanjem pozornosti drugam v smer opozicije. Za aktualno afero, v središču katere se pojavlja, je dejal, da je izmišljena in da so vse, kar sprašujejo v SDS-u, lansirali sami že v predvolilni kampanji. Vedno znova je fascinantno poslušati vaše konstrukte, ki so v celoti izmišljeni in samo konstrukti. In vedno znova se človek vpraša, ali boste kdaj preboleli 24. april, ker očitno ga ne morete. To, kar zdaj vi ponavljate in ponavljate, ampak 24. april je že mimo, tako da mogoče bi bilo fajn pogledati na koledar. Glede RTV Slovenija in medijev nasplošno je dejal, da njegova vlada ni prevzela še nobenega. Žal, RTV še vedno ni svoboden. Glede Berišaja konkretno pa, da ga ne pozna, pri čemer je prst usmeril v zimzeleno tarčo slovenskega levega političnega pola Janeza Janšo, češ da je on tisti, ki se z Berišajem dobro pozna. Ko Golob odgovarja na vprašanja o sebi, očitno ne gre brez omembe Janeza Janše. Preprost pogled na Google, ko se vtipka Martin Berišaj, pokaže slike. Nobena slika ni z mano. Jaz ga ne poznam, nikoli ga nisem srečal in on sam je potrdil to za medije, da se nisva nikoli ne srečala, ne videla, niti se ne poznava.
Preberite si Google, zelo enostavno. Ne rabite se ukvarjati z fabriciranimi zgodbami iz Balkana, ki jih pošiljate v resnici iz Slovenije te dol. Boste vse ugotovili na Googlu in Google ne laže. Tu je vse črno na belem. To ne gre za nobene inscenacije, če obstajajo dokumenti, če obstajajo papiri, kjer so jasno razvidne transakcije, kjer je jasno razvidno, kam je denar šel, ni pa razvidno, kje je denar končal. Zdaj, omenili ste, da se gospod Berišaj pozna z Janezom Janšo. Jaz govorim o denarju, gospod predsednik vlade. Prineste mi papir, ki bo kakorkoli dokazoval, da je podjetje MB Consulting denar nakazovalo kakšnega od podjetij, kjer je bil direktor Janez Janša. Ga ne boste našli. Denar pa je Martin Berišaj dvigoval, ker je dobil denar od podjetja, kjer ste bili vi predsednik uprave dolga leta. Kam je šel denar, ki je končal na sumljivih podjetjih na Balkanu? Na to niste odgovorili, stalno nekaj se želite umakniti to, da kažete s prstom na nas. In glede na to, gospod premier, da smo vas že večkrat tukaj tudi na pretekli zgodbah ujeli na laži, vam ne verjamemo niti več glede romunskega računa. Čeprav boste verjetno rekel, da je šel Janez Janša v Bukarešto in vam odprl račun. Druge razlage vi tako nimate. Brez Janše mi živeti ni. To je vaše edino vodilo. Zato še enkrat, predsednik vlade, zanima me, kje je končal denar, kam se je nosila gotovina, ki se je od podjetja Geni dvigovala v državah bivše Jugoslavije. Tudi v svojem nadaljnem odgovarjanju je premier potrdil Mahničevo empirično opažanje, da njemu in tudi sicer na splošno slovenski levici brez Janše živeti ni. Ko me sprašujete, kje je končal denar prijatelja vašega predsednika, ste mogoče zamenjali. Danes na tej poziciji ni več vaš predsednik. Tako da morate obrniti se in njega vprašati. Jaz ne vem, kje je končal denar prijateljev drugih ljudi. Za moje prijatelje bi mogoče vedel. Na človeka, ki ga nisem v življenju nikoli videl, še manj z njim imel kakršenkoli stik. Vam pa teh odgovora, kaj on počne s svojim denarjem, ne morem dati. Govorimo o državnih financah, govorimo o denarju, ki je na Balkanu neznano kam poniknil. Parlamentarne preiskave ne potekajo v Sloveniji, potekajo v državah Zahodnega Balkana. Številke, ki se objavljajo, se ne objavljajo v Sloveniji, ampak se objavljajo v državah Zahodnega Balkana. In če govorimo malce natančneje, ne, 61 milijonov evrov v Bosno, v Albanijo slabih 17 milijonov evrov, večinoma v letu 2021, slabih 5 milijonov evrov v Srbijo. Mediji so objavili bančne izpiske iz kosovske poslovalnice Nove Ljubljanske banke v Prištini in vidimo, da je Geni na to družbo v dveh letih nakazal več kot 1,5 milijona evrov, Berišaj pa je v tistem obdobju dvignil za 1,4 milijona evrov gotovine. Če to ni pranje denarja, gospod predsednik vlade, potem ne vem, kaj pranje denarja je. Ni Slovenija objavljala teh podatkov. Banke v tujini so objavila podatke, kako je praktično do zneska natančno transakcija, ki je prišla iz Genine na podjetje gospoda Berišaja, je ta potem šel in to gotovino praktično v istem znesku tudi dvignil. Tako da, gospod predsednik vlade, okrog teh financ se stalno zapletate, res je sicer, da pravite, kaj nam bodo više plače, tako ali tako potem samo zapravljamo za neumnosti, vendar pa glede na to, kar je tudi izjavil Blaž Brodnjak, ne, vemo, da vam denar ne nazadnje diši. Sploh glede na nagrade, ki ste si jih splačevali v Geniju. Premier Golob je sicer odgovarjal še na eno vprašanje iz vrst koalicije glede prodaje slovenskega lesa v tujino in zaščite slovenskih lesnih predelovalcev. Mimo grede pa velja omeniti, da je predsednica državnega zbora Urška Klakočar Zupančič poslancu Mahniču zaradi vsebine njegovega vprašanja izrekla opomin, čež da si ga je po poslovniku državnega zbora prislužil zaradi domnevne osebne diskreditacije predsednika vlade. V argumentiranem citiranju poslovnika je prisluženi opomin demantirala vodja poslanske skupine SDS-a Jelka Godec. Zdaj ste sicer izrekli opomin poslancu Žanu Mahniču.
Opomin pa se izreče v bistvu na podlagi 75. člena, kjer pravi, da na seji zbora se ne sme nihče govoriti, dokler mu predsedujoči ne da besede. Govornik sme govoriti le o vprašanju, ki je na dnevnem redu. Jaz ne vem, zakaj je bilo Žanu Mahniču izrečeno opomin, govoril je o temi, ki je bila na dnevnem redu, postavil ustno poslansko vprašanje, ki mu po poslovniku pripada. Torej, opomin, ki je bil izrečen in po mojem mnenju neosnovan, ker je Žan Mahnič kot poslanec postavljal ustno vprašanje predsedniku vlade, ki mu pripada po poslovniku, držal se je teme, tako da jaz prosim, da se v nadaljevanju tudi upošteva v celoti poslovnik. Najlepša hvala. Klakočar Zupančičeva je odvrnila, da sicer sprejema vsako kritiko, da pa dela tako, kot misli, da je prav in da bo državni zbor še naprej vodila na enak način.